Spoštovani gospe, spoštovani gospodje, dragi prijatelji, ponovno vas lepo pozdravljam na Študijskem centru za narodno spravo in danes je pravzaprav še posebej slovesen in pomemben dan. Vse predstavljamo knjigo naše sodelavke, vodje enote za raziskovanje na Študijskem centru za narodno spravo, dr. Mateje Čok, ki jo lepo pozdravljam in seveda tudi iskreno čestitam za velik zasled. V raziskovalnem področju se dr. Mateja Čok ukvarja predvsem z raziskovanjem politične in pravne zgodovine v prvih letih po koncu druge svetovne vojne v Sloveniji. Torej gre za razvoj sodstva, sodni procesi, ilegalne skupine, preganjanje kmetov in vojaški procesi. Pa tudi ilegalno prehajanje jugoslovansko-avstrijske meje v 50. letih 20. stoletja. To je projekt, ki ga izvajamo skupaj s sodelavci iz Štajerskega deželnega arhiva. Knjiga je tukaj pred nami, o njej nam bo dr. Čokova spregovorila. Zato bom jaz izkoristila še današnjo priliko in vas toplo povabim v petek ob 11. dopoldne v Muzej novejše zgodovine bo predstavljen zbornik, ki ga je izdala Celovška Mohorjeva družba z naslovom Lev kup uboga gmajna. Preganjanje kmetov in kmečki upori v Sloveniji v letih 1945-1955. Torej gre za knjigo, ki je nastala kot nadgradnja razstave z enakim naslovom, razstave, ki je bila odprta v Muzeju novejše zgodovine v 2009 o preganjanju kmetov in tako na razstavi, kot v tej knjigi s svojimi raziskovalnimi prispevki sodelujejo sodelavke Študijskega centra, dr. Mateja Čok, potem magistrica Majda Pučnik-Rudar in pa gospa Marta Kavčič-Keršič. In na to dejstvo smo seveda na Študijskem centru še posebej ponosni. O pripravljanju razstave je bilo zbrano zelo bogato vsebinsko, dokumentarno in fotografsko gradivo, ki je sedaj pripomoglo tudi k izdaji knjige. Knjigo je uredil nekdanji direktor muzeja in predsednik komisije za prikrita grobišča, gospod Jože Dežman. Torej, v knjigi je predstavljena tako struktura oblasti, ki se je spravila nad kmetstvo, njena razredna bojna strategija, pa tudi usode in odzivi kmetov, ki oživijo z izbranimi zgodbami, z pričevanji družin, med njimi Brodarjeve družine, Pučnikove družine, Malovrhove, Mehletove, Kovačičeve in Ohnarjeve družine, torej konkretne življenjske zgodbe, konkretnih prizadetih posameznikov. Obenem pa, samo za zaključek, naj še povabim, čez 14 dni se bomo spomnili druge obletnice odkritja Udejanja. Hvala lepa za vašo pozornost. Dr. Čokova, beseda je vaša. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Vesela sem, da vas je toliko. Hvala lepa direktorici za to uvodno predstavitev. Danes bom pa jaz predstavila knjigo, ki sem jo naslovila Za svobodo kralja in domovino, govori pa o nastanku, organizaciji in delovanju ilegalnih skupin po koncu druge svetovne vojne v Sloveniji. Najpomembnejši vsebinski poudarki te monografije so: v prvem poglavju se ukvarjam z delovanjem politične in vojaške emigracije v begunskih taboriščih v Avstriji in Italiji. V drugem, najobsežnejšem delu monografije piše o nastanku, organizaciji in delovanju ilegalnih skupin v Sloveniji po posameznih slovenskih pokrajinah in v zadnjem še o kazenskih sodnih procesih tako proti članom kot proti podpornikom ilegalnih skupin. Za ilegalne skupine, kot jih samo poimenujem, ker se mi zdi to pač najbolj nevtralen izraz, zasledimo v obstoječi literaturi in ki je bolj malo številna in večinoma spominska,
in v dokumentih arhivskih predvsem različna poimenovanja. Najpogostejši sta bande in pa tolpe. Delovanje teh skupin v Sloveniji je oblast in pa tudi Udba pogosto povezovala z delovanjem katoliške cerkve oziroma z delovanjem duhovnikov, pa tudi s kraljevino Jugoslavijo. Zato so v Sloveniji dobile še druge nazive, kot na primer križarji, vojska Kristusa kralja, vojska kralja Petra. Takim poimenovanjem so pripomogli tudi različni simboli, ki so jih nosili člani teh skupin, kot na primer beli križi ali slovenska zastava, kokarde jugoslovanske kraljeve vojske in podobno. Za nastanek, organizacijo in delovanje ilegalnih skupin v Sloveniji se pogosto uporablja tudi naziv Matjaževo gibanje, in sicer to poimenovanje izhaja iz legende o kralju Matjažu, ki spi pod peco in ki bo, ko se bo prebudil ljudstvu, priboril njegove pravice. Temeljna izhodišča o komunistične oblasti, na podlagi katerih je tudi potem Udba preganjala te skupine, je najbolj podrobno ali pa najbolj predstavil član Centralnega komiteja Komunistične partije Jugoslavije Edvard Kardelj na 5. kongresu Komunistične partije leta 1948 v Beogradu. In če kar navedem njegov citat, po njegovem mnenju so želeli namreč, citiram, kontrarevolucionarne in izdajalske sile pod pokroviteljstvom in vodstvom reakcionarnega katoliškega klera in v nenehnem sodelovanju z raznimi imperialističnimi obveščevalnimi službami, konec citata, obnoviti delovanje različnih četniških, ustaških in domobranskih skupin. Ilegalne skupine je oblast označevala kot reakcionarne in odpadniške tolpe, njihove člane in podpornike pa za špione tujega imperializma, za krkljene vojne zločince, poklicne izdajalce in vohune. Tako lahko temeljna izhodišča, na podlagi katerih je oblast s pomočjo Udbe odkrivala in preganjala ilegalne skupine, še končno druge svetovne vojne strnemo v naslednje točke. Ilegalne skupine so organizirali, podpirali in usmerjali emigrantski obveščevalni centri v begunskih taboriščih, ki so nastala po koncu vojne v Avstriji in Italiji. Bile so usmerjene protikomunistično, delovale so torej s ciljem zrušiti obstoječi družbeni in politični sistem v Jugoslaviji ter se zavzemale za vrnitev kralja Petra II. V domovino. Ta cilj so nameravali doseči s političnimi, z vojaškimi, z obveščevalnimi in s propagandnimi akcijami, in so se ta namen povezovali s tujimi obveščevalnimi službami, predvsem z britanskimi in z ameriškimi. Pri tem se v dokumentih najpogosteje omenjata britanska Field Security Service, torej britanska vojaška varnostna služba in pa ameriška Counter Intelligence Corps ali kontraobveščevalna služba ameriške vojske. Kot sem že omenila, je oblast povezovala delovanje ilegalnih skupin z delovanjem politične in vojaške emigracije v begunskih taboriščih v Avstriji. Ta begunska taborišča so organizirali seveda zavezniške okupacijske oblasti, v njih pa so se nastanili v bistvu pripadniki vseh tistih skupin ali pa večinoma, ki so po koncu vojne, tudi če so slovensko ozemlje prehajale oziroma odhajale v Avstrijo in Italijo. Prva taka organizacija je bil Nacionalni komite Kraljevine Jugoslavije, ki je bil ustanovljen konec maja ali v začetku junija 1945 v Salzburgu. Ta komite so formalno odobrile tako ameriške kot britanske okupacijske oblasti in tudi zavezniški svet za Avstrijo, potem, ko je bil ustanovljen. Naloga Nacionalnega komiteja Kraljevine Jugoslavije je bila skrbeti za izboljšanje socialnega položaja jugoslovanskih beguncev, ki so ostali v Avstriji, in ta komitej pa je bil pristojen tudi za registracijo jugoslovanskih državljanov recimo v Avstriji, koliko so se seveda pri njem prijavile. Omeniti velja tudi, da so zavezniške okupacijske oblasti komiteju prepovedali kakršnokoli politično aktivnost, tudi nekih konkretnih akcij ni zabeleženih, tudi ni jasno, dokdaj ta komitej obstaja, po nekaterih podatkih je bil razformiran, naj bi bil razformiran že v začetku januarja 1946. Druga organizacija, pomembna je, ki je nastala pri Nacionalnem komiteju, je bil glavni obveščevalni center.
organiziran je bil v vojaškem taborišču v St. Johanu v Pongau, tudi pri Salzburgu. Njegova najpomembnejša naloga pa je bila organizirati mrežo obveščevalnih centrov v begunskih taboriščih v Avstriji ter zbirati podatke o Jugoslaviji. Ta glavni obveščevalni center je vodil podpolkovnik Jugoslovanske kraljeve vojske Andrej Glušič. Mogoče 2 stavka o Glušiču. Po izobrazbi sicer geodet, sicer pa decembra 1943 postavljen za načelnika štaba komande Jugoslovanske vojske za Slovenijo. Junija 1944 v teh znanih aretacijah so ga aretirali nemške okupacijske oblasti in je bil potem do konca vojne interniran v Dachau. Po nekaterih podatkih je bil Glušič v času druge svetovne vojne aktivni sodelavec britanskega intelligence servisa, torej britanske obveščevalne službe, in naj bi z njo prekinil sodelovanje takoj po osvoboditvi taborišča ter navezal stike z ameriško Counterintelligence Corps, torej kontraobveščevalno službo ameriške vojske. V to vojaško taborišče v St. Johann v Pongau je prišel po letu 1945 in je v bistvu do leta 1950 uradno delal kot oziroma pri glavnem štabu ameriških letalskih sil, torej United States Air Force v Avstriji, oziroma konec leta 1949 je potem odšel v Združene države Amerike in bil tam od leta 1950 do svoje smrti leta 1970 zaposlen v različnih oddelkih ameriške vojske. Skratka, on je bil vodja glavnega obveščevalnega centra in okrog Glušiča se pravzaprav vrti cela zgodba, predvsem, ki jo je spremljala UDBA glede delovanja ilegalnih skupin v Avstriji. Naloga glavnega obveščevalnega centra je bila, da pač organizira obveščevalne centre v begunskih taboriščih in najpomembnejša begunska taborišča v Avstriji z vidika te obveščevalne dejavnosti. Govorim, so bila taborišča v St. Johanu v Pongau, v Špitalu, v Celovcu, v Gradcu in Lipnici, v Italiji pa v Trstu in v Gorici. Najpomembnejša naloga teh obveščevalnih centrov je bila prodreti čim globlje v Slovenijo in na teritoriju Slovenije povezati delovanje oziroma podpirati delovanje ilegalnih skupin. In druga pomembna naloga s pomočjo posameznikov oziroma tistih posamezniki, ki naj bi odhajali v Jugoslavijo, poiskati stik z Dražom Mihajlovićem. Kot primer bi mogoče omenila delovanje 2 obveščevalnih centrov, in sicer v Lipnici in v Gradcu. Obveščevalno delo se je v bistvu začelo že po leti 1945, ko je bil najprej ustanovljen obveščevalni center v Lipnici, kmalu za njim pa še obveščevalni center v Gradcu. Najbolj sta bila ta 2 centra aktivna v letih 1946 in 1947, svoje sodelavce pa sta v bistvu pošiljala na Štajersko in v Prekmurje, torej delovanje teh centrov je bilo usmerjeno bolj v severovzhodno Slovenijo. Njuni najpomembnejši člani so bili četniški major Miloš Delišič, četniški podporočnik Miodrag Mihajlović in medvojni sodni preiskovalec četniškega štaba Slovenije, sicer pa odvetnik dr. Karl Kornhauser. Ti člani Lipniškega obveščevalnega centra in Graškega seveda so vzpostavili stike z voditelji nekaterih ilegalnih skupin v Sloveniji, in sicer so bile to Škamličeva ilegalna skupina in skupina Ignaca Škete v Slovenskih Goricah, Cernečeva ilegalna skupina, ki je delovala na Pohorju in na Kozjaku, v Prekmurju pa so obstajali stiki z organizacijo Franca Bakana Tako, torej tajna antikomunistična organizacija, in s tako imenovano Jeričevo organizacijo oziroma ilegalno organizacijo duhovnika Ivana Jeriča. 2 dogodka v zvezi z delovanjem Lipniškega obveščevalnega centra bi želela omeniti, in sicer prvi je poskus ustanavljanja obveščevalnih centrov v domovini, predvsem na tem, torej na območju Štajerske in Prekmurja. Sredi januarja 1946 se je namreč Glišič s kurirjem odpravil v Slovenijo z nalogo, da organizira obveščevalne centre. Pri tem sta se povezala z že omenjenim Bakanom, z duhovnikom Jožefom Vojtkovićem. V glavnem
Prišla sta tudi do Jožefa Škamliča v Slovenske Gorice in tako je Glišič vsaj pro forma ustanovil 3 obveščevalne centre v domovini. Za ustanovitev 4. obveščevalnega centra je pooblastil Jožefa Škamliča, da bi ga ustanovil v Mariboru, ki pa, ker je bil Škamlič predtem aretiran, ni bil nikoli ustanovljen. Glišič je potem nadaljeval pot v Beograd, kjer ga je aretirala UDBA in je bil potem tudi na procesu proti Draži Mihajloviću obsojen na smrt. Ta Škamličeva aretacija in pa v bistvu aretacija duhovnika Ivana Jeriča in te Jeričeve organizacije, koliko je pač sploh lahko tako imenujemo, sta v bistvu, s temi aretacijami so bili v bistvu uničeni vsi poskusi tudi ustanovljene nadaljnih obveščevalnih centrov, kot tudi dejanskega delovanja vzpostavljenih obveščevalnih centrov. Dejansko ti obveščevalni centri, ki so bili ustanovljeni, niso nikoli prav zaživeli. Drugi pomembni dogodek v zvezi z delovanjem Lipniškega obveščevalnega centra pa je odhod Miodraga Mihajlovića v Slovenijo, kar se je zgodilo maja 1946. Njegove glavne naloge so bile ugotoviti, kje je Glišič, ker se ni glavnemu obveščevalnemu centru namreč nič javil, zbrati informacije o stanju na terenu, predvsem o obstoju ilegalnih skupin, ter vzpostaviti radijsko zvezo z glavnim obveščevalnim centrom pri Salzburgu. Približno 2 tedna potem, ko je Mihajlović prišel v Slovenijo, se je na Kozjaku sestal z nekaj člani Sernečeve ilegalne skupine, med katerimi je bila takrat tudi sodelavka UDBE. Mihajloviću je uspelo napisati nekaj poročil o stanju na terenu, vendar jih je dal tej sodelavki UDBE, tako da do glavnega obveščevalnega centra, torej do Glušiča, sploh niso prišla, ampak so prišla ta poročila v roke mariborski UDBI in ta je Mihajlovića potem sredi junija 1946 tudi aretirala. Ker je potem UDBA v bistvu to aretacijo izvedla konspirativno, torej v bistvu tajno ni se vedelo, da je bil Mihajlović aretiran, se je UDBA odločila, da Mihajlovića pridobi za sodelovanje. To se je tudi zgodilo in s pomočjo zaplenjenih šifer za vzpostavitev radijske postaje je mariborska UDBA ob seveda soglasju UDBE za Slovenijo začela pošiljati sporočila v Salzburg, torej v glavni obveščevalni center, torej do Glušiča. Glušič je nazaj pošiljal navodila za delo, zanimali so ga podatki o gnoju UDBE, v slovenski armadi, o stanju na terenu, o različnih organizacijah in predvsem koliko je dejansko razširjeno matjaženo ugibanje oziroma to delovanje ilegalnih skupin v Slovenijo. Zanimivo je, kar velja poudariti, da je Glušič v teh depešah drugim prepovedal ropanje na terenu, torej napadanje kmetov in nasilno prisvajanje hrane. Pokazal je disciplino in korektno odnos do prebivalstva. Ta radijska igra je potekala nekaj časa in je bila na to nenadoma prekinjena, kar naj bi pri Glušiču ustvarilo vtis, da je bil Mihajlović aretiran. Istočasno, ko je potekala ta radijska igra, je mariborska UDBA pripravljala Mihajlovića, da ga je poslala na teren s čisto konkretnimi nalogami. Namreč to je bilo obdobje, ko je bilo na Štajerskem aktivnih kar nekaj ilegalnih skupin in s pomočjo oficirja Petra, identiteta mi ni znana, ki je, sta odšla na teren in tam odkrivala delovanje Sernečeve ilegalne skupine, Ribine ilegalne skupine in Škamličeve ilegalne skupine. Z njuno pomočjo je takrat UDBA aretirala kar nekaj članov teh skupin, predvsem pa podpornikov. Mihajlović pa je bil potem obsojen na največjem sodnem procesu pred vojaškim sodiščem 4. armade v Mariboru oktobra 1946 in v bistvu dan po procesu predan kontraobveščevalni službi. Glušič je kot vodja glavnega obveščevalnega centra izdajal seveda navodila za obveščevalno delo, pisal je propagandne letake in članke, ki jih je večkrat končal z gesli, kot na primer navajam, zbiral Boga za kralja in domovino ali podobno, fašizem je mrtev, smrt komunizmu, svoboda narodu. Podpisoval jih je s številnimi psevdonimi, kot na primer Matjaž Martin Karpan, Vojteh, general Andrej, akte obveščevalne vsebine pa s
številko 11, kar je bila v bistvu njegova šifra kot vodja glavnega obveščevalnega centra v Salzburgu. Že konec leta 1946 je napisal 3 pomembne dokumente, in sicer tehnično instrukcijo, navodila za obveščevalno delo ter letak, propagandni letak Slovenci in Slovenke, ki naj bi v bistvu bili podlaga za delovanje ilegalnih skupin v Sloveniji, to gre v bistvu za neke vrste organizacijske in programske dokumente gibanja. Če se nakratko ustavimo pri teh 3 dokumentih, to so tehnična instrukcija, in sicer je z njo Glušič predvidel načrt upravne razdelitve slovenskega ozemlja, pri čemer je predvidel sistem krajevnih trojk, ki naj bi se potem preko okrajnih in okrožnih Matjaževih odborov povezale v Narodni odbor za Slovenijo, ki bi bil v bistvu najvišji organ oblasti. Tehnična instrukcija je vsebovala tudi navodila za organizacijo vojaških operativnih enot v domovini, pri čemer je v prvi fazi predvidel organizacijo tako imenovane drobne gverile, v drugi fazi pa ne bi se organizirale udarne grupe. Te bi se potem združevale v čete in bataljone. Ta celotna vojaška formacija v Sloveniji, imenovana Matjaževa vojska ali Slovenska vojska domovine ali kakokoli, pa bi v bistvu bila brigada, ki bi imela 3 bataljone, 8 čet in 39 udarnih grup. Naslednji dokument so navodila za obveščevalno delo. V njih je Glušič zapisal, da naj bi pošiljali obveščevalci poročila 2 do 3 krat mesečno, in ker se je zavedal, da je pravzaprav večina ljudi, ki so na kakršenkoli način uspevali podatki brez ustreznega znanja o obveščevalni dejavnosti, je Glušič pripravil tudi obsežna navodila o tem, kaj in kako v bistvu poročati, torej katere informacije se naj zbirajo. Tako so bile zaželene seveda informacije o splošnem stanju v državi, o političnih razmerah, o ukrepih komunistične oblasti, o vojski, udbi, o razmerah v katoliški in pravoslavni cerkvi in podobno. Seveda so zbirali tudi druge informacije. Zdaj, kako dejansko je ta proces potekal, oziroma kako so različni obveščevalci zbirali te podatke na terenu, kako uspešni so pri tem bili, je zelo težko oceniti. V gradivu, ki sem ga jaz pregledala, nekih izvirnih obveščevalnih poročil nisem zasledila, čeprav pa lahko iz dokumentov sklepamo, da so takšna poročila obstajala. Če se samo spomnimo naprej omenjenega Mihajloviča, ki jih je pač dal, ki je napisano poročilo dal v roke sodelavki udbe. Predvidevamo, da je Glušič dobival poročila seveda predvsem od kurirjev, ki so prihajali v Slovenijo oziroma vzdrževali stike, bodisi med obveščevalnimi centri ali pa med nekaterimi ilegalnimi skupinami, predvsem na Štajerskem. Verjetno je vse tako, je mogoče ugotoviti iz dokumentov udbe, da jih je Glušič hranil v svojem osebnem arhivu oziroma v arhivu glavnega obveščevalnega centra. Zdaj, kaj pa se je s tem arhivom zgodilo, pa ni znano, da je Glušič odnesel v naravno Ameriko, ne vem. Pri tem bi mogoče poudarila še to, da so glavni obveščevalni centri in v bistvu njemu podrejeni obveščevalni centri poznali stanje na terenu v Sloveniji, se zdi precej slabo. Zdaj so bili prepričani, da obstaja razvejana mreža ilegalnih skupin, kar pa v bistvu ni ustrezalo nekemu dejanskemu stanju na terenu. Tretji je dokument, je letak Slovenci in Slovenke, ki bi mogoče lahko rekli, da je tudi neke vrste politični program, se je Glušič v njem pozval k uporu proti tretjemu, to je komunističnemu okupatorju, ki je bil v deloval kot izpostava Sovjetske zveze. V tem dokumentu je Glušič poudaril tudi spoštovanje temeljnih človekovih pravic in svoboščin, kot so recimo svoboda govora, misli, tiska in podobno. Zavzel se je za boj proti revščini, za zasebno lastnino in za to, da zemljo dobijo tisti, ki jo pač obdelujejo. Omenimo, da je Glušič v pismu, ki ga je pisal aprila 1946 neznanemu prijatelju, med drugim zapisal,
da je dobro premislil, kaj je napisal v ta letak in nadaljeval, navajam. Angleži pravijo, da je niti ena beseda ne preveč in ne premalo. Za delovanje teh obveščevalnih centrov v begunskih taboriščih v Avstriji so namreč vedele tako britanske kot ameriške okupacijske oblasti, pa tudi že prej omenjena britanska vojaška varnostna služba, torej Field Security Service in pa ameriški Counterintelligence Corps, torej kontraobveščevalna služba ameriške vojske. Sodelovanje med obveščevalnimi centri in med tema dvema službama je obstajalo, vse tako je mogoče razbrati iz dokumentov, predvsem gre tu za sodelovanje med Lušičevim glavnim obveščevalnim centrom in pa ameriško kontraobveščevalno službo. V Salzburgu, kjer je pač bil, oziroma pri Salzburgu, kjer je pač bil center glavnega obveščevalnega centra, je pač šlo za ameriško okupacijsko cono, ne, zato. In tam je bil tudi najpogosteje omenjan ameriški, pripadnik ameriške kontraobveščevalne službe George Milovanović, sicer srbskega rodu. Nekateri voditelji in člani ilegalnih skupin so imeli prav tako stike z obveščevalnimi centri v begunskih taboriščih v Avstriji in tudi ti so prihajali v stik predvsem z britansko vojaško varnostno službo. To se pokaže predvsem najbolj na tem štajerskem delu jugoslovansko-avstrijske meje, ko so bili ujeti bodisi zato, ker so ilegalno šli čez mejo ali pa zato, ker so nosili orožje v obmejnem pasu. Zdaj, v dokumentih UDBE obstaja veliko trditev, da so nekateri člani in voditelji teh ilegalnih skupin podpisali izjave o sodelovanju z obema službami. Zaenkrat ni mogoče zanesljivo ugotoviti, kdo naj bi, kateri člani oziroma voditelji naj bi to bili, kot tudi ne, ali so dejansko, oziroma kdo je dejansko deloval kot agent teh dveh služb. Vemo pa, to je, ko se posebej pokaže recimo na Primorskem, da sta tako FSS kot CIC vabila nekatere člane obveščevalnih centrov k sodelovanju. Čeprav tudi UDBA leta 1949 v enem poročilu priznava ali pa piše, da ji agenturno ni uspelo obdelati ti dve službi in takrat, torej leta 1949, je videla možnost za agenturno obdelavo predvsem ameriške službe in sicer na Primorskem. Zdaj, ko so se spremenile zunanje politične razmere po sporu z Inform-birojem, so tudi okupacijske oblasti v Avstriji malo omejile to obveščevalno ali pa dejavnost obveščevalnih centrov v begunskih taboriščih. Poleg tega je treba vedeti, da so se že leta, konec leta 1947, bilo veliko teh posameznikov, ki so delovali v obveščevalnih centrih, začeli izseljevati čez Južno v Severno ali v Južno Ameriko. Glede delovanja ilegalnih skupin v Sloveniji bi najprej rekla, da gre za dve fazi delovanja in sicer, kot si je zamislil Glušič, naj bi v prvi fazi te skupine izvajale predvsem propagandne akcije proti obstoječi oblasti in za Matjaževo gibanje, ne pa tudi vojaških akcij. Te naj bi se začele v drugi fazi, ko bi ta organizirana Matjaževa vojska s pomočjo Britancev in Američanov zrušila v bistvu sistem v Jugoslaviji in na ta način omogočila vrnitev kralju Petru II. V Jugoslaviji. Zanimivo je, mislim, v nekaterih dokumentih lahko tudi preberemo, da voditelja dveh v bistvu največjih ilegalnih skupin, Ferdinand Cernec in Martin Šajnovič, sta v bistvu Glušiča dobila navodila, da naj ne izvajata vojaških akcij, dokler ne bo primerna situacija. Leta 1945 o ilegalnih skupinah kot takih še pravzaprav težko govorimo. Na terenu se bolj kot ne pojavljajo skrivači. Prve skupine so začele nastajati spomladi 1946, največ jih je nastalo tja do leta 1947, ko je delovalo tudi največ, skratka, ko je delovanje teh skupin doseglo vrhunec. Spomladi 1948, posebej potem po sporu z Inform-birojem, pa se delovanje teh skupin občutno zmanjša in
kot sem že omenila, pripadniki obveščevalnih centrov v begunskih taboriščih začnejo tudi odhajati v čezmorske države in tudi Glušič potem konec leta 1949 odide v Združene države Amerike in takrat praktično nekih ilegalnih skupin skoraj več ni. Člani ilegalnih skupin so izvajali oborožene napade na obmejne straže, na patrulje, na pripadnike jugoslovanske vojske, napadali so aktiviste Osvobodilne fronte, partijske funkcionarje, pripadnike UDBE. Najpogosteje pa se je dejavnost ilegalnih skupin omejevala na ropanje kmetijskih zadrug, trgovin, krajevnih ljudskih odborov in kljub drugačnim Glušičevim navodilom, ki pa verjetno sploh niso prišla do teh članov ilegalnih skupin, so te skupine izvajale tudi roparske napade na kmete oziroma kmetije. Delovanje teh skupin se kaže tudi v širjenju protikomunistične propagande v Sloveniji, predvsem z ilegalnim časnikom Matjaževim glasom. Nekaj ilegalnim skupinam lahko pripišemo tudi obveščevalno dejavnost in sicer predvsem tistim, ki so imeli stike z obveščevalnimi centri. Na Štajerskem so bile to Sernečeva ilegalna skupina, Štabličeva skupina Ignaca Škete in Šajnovičeva in Markojeva skupina ob Slovensko, ki je delovala v slovensko-hrvaški meji. Kdo so bili člani? Člani so bili večinoma mladi fantje, po socialnem statusu pa so prevladovali kmetje, kot je to tudi večkrat ugotavljala partija. Zato bi lahko trdili, da so se kmetje tudi na ta način, da so podpirali delovanje, tako ilegalno delovanje posameznikov, da so se tudi na ta način upirali različnim ukrepom komunistične oblasti po koncu vojne na področju kmetijstva, mislim od odkupov, oddaj, agrarne reforme in podobno. Člani ilegalnih skupin v Sloveniji, med člani ilegalnih skupin v Sloveniji pravzaprav skoraj ni bilo pripadnikov tega tako imenovanega protirevolucionarnega tabora iz obdobja Druge svetovne vojne. Ti so bili aktivni predvsem v obveščevalnih centrih, v begunskih taboriščih. Glede na to, da je pač največ teh skupin delovalo na Štajerskem in v Prekmurju, kjer praktično v času Druge svetovne vojne v neki Beli gardi ali domobranstvu ne moremo govoriti, potem tudi ne moremo govoriti o tem, da bi bili člani ilegalnih skupin iz protirevolucionarnega tabora. Recimo za primerjavo samo omenim, popolnoma drugačno je bilo stanje recimo na Hrvaškem ali pa v Bosni in Hercegovini. Namreč hrvaški zgodovinar dr. Zdenko Radelić ugotavlja, da so bili člani križarskih skupin, ki so obstajali na Hrvaškem, večinoma ustaši. Torej, kot sem omenila, je največ skupin delovalo na Štajerskem in v Prekmurju, zdaj da razdelimo pa lahko v dve skupini. To so tiste, ki so imele stike na kakršenkoli način z obveščevalnimi centri v begunskih taboriščih v Avstriji in pa za ostale ilegalne skupine. Zdaj tiste, ki so imeli stike, sem večinoma že omenila, to so Sernečeva, Škamličeva, Šajnovičeva, Markojeva ilegalna skupina in skupina Ignaca Škete. Ostale ilegalne skupine so pa na območju, predvsem na širšem celjskem območju proti Koroški, Paličkova, Poklačeva in Požarjeva skupina ter ilegalna organizacija GROM, to pomeni Gorje razbojnikom Oslovskim morilcem, ilegalni organizaciji Sako in Spana za zahodnem delu Pohorja ter na Dravskem polju skupina Martina Tomaniča in še nekaj skupin v Slovenskih Goricah, to so samo ta večje. V drugih pokrajinah slovenskih je v bistvu bilo razširjeno delovanje ilegalnih skupin kot skupin razširjeno v precej manjši meri kot na Štajerskem in v Prekmurju. Na Dolenjskem in v bistvu Notranjskem so se po koncu vojne pojavljali predvsem posamezniki, ki so se iz različnih razlogov skrivali pred oblastjo. Na Gorenjskem so delovali, prav tako je bilo veliko skrivačev, delovali pa so tudi ilegalne trojke, ki so v nekaj primerih sodelovali z obveščevalnim centrom v Špitalu. Na Primorskem pa je bil glavni cilj delovanja teh skupin, ki pa so bile številčno majhne,
spravljanje ljudi čez mejo ali pa tihotapljenje ter širjenje protikomunistične propagande. Njihovo delovanje, naprimer govorim za Primorsko, se je v bistvu razmahnilo šele po letu 1948, ko je v bistvu delovanje teh skupin v drugih predeljih Slovenije praktično skoraj ni bilo več. Za ilustracijo, mogoče primer nekaj skupin, Sernečeva ilegalna skupina za začetek, to je bila ena največjih ilegalnih skupin v Sloveniji. V dokumentih zasledimo, da naj bi te ilegalne skupine organizirali obveščevalni centri v begunskih taboriščih v Avstriji in jih pošiljali v Slovenijo. V bistvu lahko za Sernečevo ilegalno skupino trdimo, da je bila edina skupina, ki se je formalno oblikovala v Avstriji, čeprav zametki njenega delovanja segajo že tja v obdobje volitev v ustavodajno skupščino novembra 1945, ko so se začeli ti posamezniki povezovati tam v okolici Selnice, Drave in Ruš in so potem iz različnih razlogov pobegnili čez mejo v Avstrijo. Zanimivo je tudi to, da so prva navodila, Glušičeva navodila za delovanje te skupine prišla šele spomladi 1947. Po končanih akcijah se je Sernečeva skupina tudi vračala nazaj v Avstrijo in po nekaterih podatkih, predvsem to je mogoče ugotoviti iz zapisnikov zaslišanj pri graški FSS, torej Fleet Security Service, ki je ujela nekaj članov Sernečeve skupine, je verjetno, da ta skupina sploh ni imela namena delovati v Sloveniji, ampak naj bi tja odhajala samo zato, da bi ugodila Glušičevim prizadevanjem za organiziranje nekega ilegalnega delovanja v Sloveniji. Zato so se njeni člani večinoma zadrževali v Avstriji, čeprav je Glušič pa temu nasprotoval. Skupina je imela največ 19 članov, bili so oboroženi, največjo akcijo pa je izvedla junija 1947, ko je razbila sestanek Osvobodilne fronte na Blehnu na Pohorju, kjer so tudi odpeljali s seboj aktivista Franca Marčiča, ki je na tem sestanku govoril o 5-letnem planu in odkupu žita. Nekaj članov skupine ga je na to zaslišalo in likvidiralo. Po tem dogodku je bila skupina formalno razpuščena in pravzaprav ni več obnovila svojega delovanja. Nekaj članov Sernečeve skupine pa je julija 1947 sodilo vojaško sodišče 4. armade v Ljubljani. Ta proces je bil pripravljen izjemno hitro, se je UDBA aretirala večino obtožencev konec junija, v začetku julija je bil že proces in 7 od 12 članov je bilo obsojenih na smrt, zdaj so bile te smrtne obsodbe dejansko izvršene, pa ni vedno mogoče tudi ne ugotoviti. Ferdinand Sernec kot vodja skupine je v bistvu odšel na Salzburško in v bistvu njegova usoda je bolj ali manj neznana. Naslednja, ki pa je bila v bistvu največja ilegalna skupina, se je štela 24 članov, je bila Slovenija Goriška udarna skupina, s takim zvenečim imenom, teda Slovenija Goriška udarna skupina prve štajerske brigade generala majstra Matjaževe vojske. Prve podatke o tej skupini zasledimo konec leta 1947, samo 2-3 mesece kasneje jo je UDBA likvidirala. Za delovanje te skupine je pomemben sestanek med Glušičem in pa kurirjem glavnega obveščevalnega centra Ferdinandom Kikcem, namreč Glušič je Kikcu dal nalogo, da ustanovi udarno grupo na območju Sladkega Vrha. Takrat Kikcu je dal tudi ustrezen propagandni material, navodila za obveščevalno delo in podobno. In ko je Ferdinand Kikec s kurirjem Jožetom Zupaničem želel prestopiti mejo, sta padla v zasedo UDBE. Po krajšem spopadu je bil Zupanič ubit, Kikca je aretirala UDBA in ga kasneje kot agenta Gezo pridobila za sodelovanje, ter ga z različnimi nalogami poslala nazaj v Avstrijo do Glušiča. V bistvu skupina ni izvedla nobene akcije, ta Slovenija Goriška. Sicer so obstajali načrti, da bi na primer minirala železniško progo in most pri
Mariboru. Tu se zdi, da so v bistvu ti člani podlegli vplivu obeh v bistvu Kikcu kot sodelavcu Udbe, ki je pravzaprav takim akcijam seveda nasprotoval. In dejansko lahko ta stik med Kikcem in Rupertom Hitlerjem starejšim, ki je bil voditelj skupine, označimo za začetek delovanja te ilegalne skupine, kar pomeni, da je praktično se tu ilegalno delovanje ali pa povezovanje začelo pravzaprav na pobudo Udbe, ko je Kikec kot agent Udbe prišel do teh ljudi. Potem je marca 1948 Udba pripravila načrt za uničenje te skupine. Na to kmetijo, kjer so se skrivali ti člani skupine, je prišlo okrog 30 pripadnikov Udbe in Knoja, ker so bili pripadniki skupine razdeljeni v dve skupini, eni so se skrivali v hiši, drugi v hlevu, je prišlo do oboroženega spopada, pri čemer so se pripadniki vojske in Udbe znašli med obema skupinama, ampak rezultat je bil vendarle tak, da razen dveh članov, ki so bili v tem spopadu, razen dveh članov Slovenske goriške skupine, vsi ostali ubiti. Skratka, ubiti, tisti, ki pa niso umrli v streljanju, pa so umrli v plamenih, ker je v hlevu pač izbruhnil požar. Še dve skupini, na kratko, to sta Šajnovičeva in Markojeva ilegalna skupina, ki sta delovali v lendavskem, ljutomerskem okraju in sta njeno delovanje je pa seglo tudi na Hrvaško, v Čakovski okraj. V bistvu so se člani Šajnovičeve skupine prvič napotili čez mejo v Avstrijo po leti 1946. Tam so bili aretirani in odpeljani v lipniško taborišče, kjer jih je zaslišal Field Security Service in potem premeščeni v taborišče Štras, to je tudi čisto ob slovansko-avstrijski meji. Tam pa naj bi člani skupine obiskovali nek obveščevalni tečaj. Na teh predavanjih oziroma na tem tečaju naj bi bili navzoči tudi britanski oficirji in naj bi dobili člani skupine nalogo, da ko se vrnejo v Slovenijo, organizirajo tako imenovano protikomunistično fronto. Naloge te fronte pa bi bile zbirati vojaške in obveščevalne podatke, napadati postaje narodne milice in izvajati diverzantske in sabotažne akcije, ampak v bistvu tudi ko so prišli v Slovenijo, v tem smislu ustanavljanja te protikomunistične fronte niso delovali. Ko so sredi marca 1947 prišlo do spopada med člani skupine in med Udbo, je bil v tem spopadu med drugim ubit tudi oficir oziroma kapetan Čakovske Udbe. Posledica tega je bila, da je začela Udba močno pritiskati na tamkajšnje prebivalstvo in hrvaški zgodovinar, že omenjeni dr. Zdenko Radelić, navaja, da je v tem čiščenju, kot ga on imenuje, ki je sledilo, bilo ubitih ogromno kmetov, natančno število pa ni znano, ker ne bi jih Udba pokopala kar sama. Še mesec dni je ostala Udba v teh krajih bolj poostreno po tem spopadu in ne bi v tem času, torej v mesecu dni, odpeljala v zapore več kot 200 kmetov. Druga skupina pa je bila Markojeva ilegalna skupina, to skupino pa omenjam zato, ker je bila v bistvu edina od ilegalnih skupin, za katero je Udba trdila, da je nastala na verski podlagi. V dokumentih namreč zasledimo ugotovitev, da navajam, skupina izkorišča verska čustva za svoje banditske in monarhistične ideje. Konec navedka torej, da izkorišča katoliško vero za svoje delovanje. To trditev je v bistvu Udba utemeljevala tudi s tem, da je bil brat voditelja skupine Štefana Kreslina duhovnik in da je bil povezan z že omenjenim duhovnikom Ivanom Jaričem. Najpomembnejši ukrep Udbe v zvezi z odkrivanjem ilegalnega delovanja na tem lendavskem in ljutomerskem območju pa je bil skupni operativni center v Štrigovi, iz katerega je Udba izvajala vse akcije. Zdaj, ukrepi Udbe za odkrivanje teh skupin
Že leta 1945 je pri OZNI za Slovenijo obstajal referat za banke, ki se je kasneje preimenoval v referat za ilegalne organizacije in prav take referati so bili v bistvu ustanovljeni pri vseh drugih odsekih po posameznih okrožjih. Najpogostejša oblika obdelave je bil brinjen agent UDBE v skupini. UDBA je svoje sodelavce največ pridobivala med člani skupin ali pa med njihovimi podporniki oziroma predvsem sorodniki domnevnih članov oziroma podpornikov skupin in sicer s grožnjami ali pa na podlagi obremenilnega gradiva. Naloge seveda teh sodelavcev so bile omogočiti UDBE zajetje članov skupine oziroma voditeljev ali pa seveda omogočiti dokončno likvidacijo ilegalne skupine. Na ta način je v bistvu UDBA vzpostavila izjemno razvejano informativno mrežo na terenu, s katero je potem tudi odkrivala to ilegalno delovanje. Zdaj, kar se voditeljev, recimo ilegalnih skupin tiče, je bila nekoliko manj uspešna, saj se je večina teh voditeljev večjih skupin in članov večjih skupin, posebej tistih, ki so imeli stike s centri v Avstriji, tistim je uspelo običajno, ali pa kar dosti njim je uspelo pobegniti. Čeprav njeni največji uspehi pa so prav gotovo aretacije kurirjev glavnega obveščevalnega centra, že omenjenega Mihajloviča, Ferdina Takihca in Štefana Horvata. Iz poročil UDBE tudi izhaja, da je osebam pri ilegalnem prehajanju meje pomagalo obmejno prebivalstvo, da tudi v bistvu ilegalnim skupinam, češ da jim je dajalo hrano za počišče in podobno. Zato je mogoče tudi zaslediti kot ukrep izgon prebivalstva iz teh obmejnih predelov. To je bilo iz obmejnega pasu z Avstrijo, kar vse prebivalci so pa selili na Kočevsko. Obstajajo tudi mnenja, da so na terenu obstajale provokatorske skupine UDBE, katerih namen je bil, da pač razkrijejo svoje nasprotnike oblasti in jih na ta način odstranijo. Mogoče omenim v tem primeru dve skupini, to sta bili Palčkova ilegalna skupina in ilegalna skupina Franca Požarja na celjskem območju. Za oba voditelja Ivana Lavbiča Palčka in za Franca Požarja obstaja domneva, ki pa je verjetno kar realna, da sta bila sodelavca UDBE in da sta v bistvu ona dva šla na teren z nalogo, da povežeta nasprotnike oblasti in da se jih na ta način potem aretira, obsodi in zapre. Dejstvo, ki lahko govori v prid tej tezi, je prav gotovo, da sta obe ti skupini delovali tudi leta 1950, ko praktično o ilegalnih skupinah kot takih več ali pa razširjeni teh skupin ne moremo govoriti. To so podatki o zajetih in ubitih članih ter podpornikih ilegalnih skupin, ki so in sicer iz analize UDBE iz leta 1950. Zdaj številke ujetih naj bi bilo 500 med letoma 1945 in 1949, torej v 4 letih. Naj bi bilo ujetih 512 članov ilegalnih skupin, v boju ubitih 114 in obsojenih 398, podpornikov seveda bistveno več. Naj pa tukaj omenim, da v arhivskem inventarju o bandah in teh ilegalnih organizacijah najdemo v bistvu seznam, na katerem je čez 8000 oseb, ki se pač pojavljajo v tem gradivu UDBE o delovanju band, ki jih je pač UDBA registrirala, da bodi si v Avstriji, bodi si v Sloveniji, ampak ni pa na tem seznamu seveda tisti, ki so večinoma ne tisti, ki so bili obsojeni. To pomeni, da je število oseb bistveno višje, ki so pač kakorkoli povezane z ilegalnim delovanjem. Prvi sodni proces, zdaj usoda teh članov ali podpornikov je bila bolj ali manj enaka. Tiste, ki jih je UDBA uspela zajeti, so bili potem obsojeni na sodnih procesih pred okrožnimi večinoma in v 3 primerih pred vojaškim sodiščem. Največ procesov se je izvrstilo pred okrožnim sodiščem v Mariboru med letoma 1946 in 1948, kar je glede na to, da je tam delovalo največ
ilegalnih skupin tudi logična posledica tega. Začeli so se množično ti procesi spomladi 1946, sodišča pa so sodila po zakonu o kaznivih dejanjih zoper ljudstvo in državo. Omeniti velja, da je bil postopek, preiskovalni postopek izključno v rokah Udbe in v bistvu lahko tudi ugotovimo iz kazenskih spisov in drugega gradiva, da je Udba zbirala zgolj obremenilno gradivo in je v bistvu, tako kot tudi pozneje tožilstvo in sodišča, zavračala kakršnekoli poskuse, da bi se dokazala nedolžnost obtoženih. Zdaj, kazniva dejanja, ki so jih tožilci potem očitali tem obtoženim, so bila utemeljena izključno s političnimi dejstvi in povezana s tedanjimi, z aktualnimi političnimi in gospodarskimi razmerami v državi. Obtoženci so bili označeni kot protiljudski elementi in sovražniki obstoječe družbene ureditve. Sodišča so izrekala zelo visoke kazni, večinoma so bili ti ljudje obsojeni seveda iz političnih razlogov, v preiskovalnih in sodnih postopkih niso imeli pravnega varstva. In kar še lahko ugotovimo na podlagi gradiva, je, da so se Udba, tožilstva in sodišča dogovarjali tako o poteku sodnega procesa kot o višini izrečenih kazni. Zato po mojem mnenju lahko trdimo, da so bili ti procesi politični in pa montirani. To po mojem mnenju dokazujejo tudi številne vloge ali pa zahteve za obnovo postopkov in varstva zakonitosti, ki so bile vložene po letu 1991. Največji sodni proces je pa vsekakor bil proces pred vojaškim sodiščem 4. armade v Mariboru oktobra 1946, kjer je bilo v bistvu postavljeno pred sodišče Matjaža Gibanja, če temu tako rečemo, kot tako. Obsojeni so bili predstavniki obveščevalnih centrov v Avstriji, voditelji ilegalnih skupin in pa duhovniki. In Zavadlav se spominja, da je bil to proces proti ljudski duhovščini, s tem, da ne bi na ta način želela oblast tudi prikazati duhovnike kot aktivne sodelavce Matjaževega gibanja in na ta način kompromitirati katoliško cerkev. In če zaključim, če izhajamo iz tega, da je oblast delovanje ilegalnih skupin v Sloveniji prikazovala kot široko organizirano politično in vojaško versko gibanje, pa lahko vendarle ugotovimo, da kljub vsem pozivom k zrušenju tedanjega sistema, k spoštovanju temeljnih človekovih pravic in svoboščin o nekem političnem programu, ki bi po spremembi sistema, do morebitni spremembi sistema prispeval ali pa določal novo državno ureditev po vzornih demokratičnih držav, tukaj vendarle ne moremo govoriti. Spregledati pa tudi ne moremo, da recimo so umori aktivistov ali pa napadi na aktiviste, partijske sekretarje, pa vendarle kot funkcionarje politične oblasti, vendarle politično dejanje. Člani ilegalnih skupin so bili večinoma oboroženi. To za čas po vojni verjetno ni nič posebej nenavadnega, ampak govoriti o neki veliki ali pa organizirani Matjaževi vojski, kot jo je predvidel Rušič v tehnični instrukciji, pa spet ne moremo. Redki poskusi, da bi se ustanovile vojaške enote po teh principih, so bili neuspešni. Po mojem mnenju ilegalne skupine tudi niso imele neke strogo vojaško organizirane hierarhije in tudi ne hierarhije v smislu poveljevanja in podobno. Zato je po mojem primernejša ugotovitev, da je šlo bolj za ohlapno povezovanje posameznikov in kar je razvidno tudi recimo iz gradiva, da se včasih člani skupin, kot jih je določila Udba za procese, med seboj sploh niso poznali. Po mojem mnenju delovanja ilegalnih skupin tudi ne moremo označiti kot versko gibanje. Sklicevanje na Boga ali pa verjetno v teh primerih pomeni zgolj poziv k boju proti komunistom oziroma, to je sicer s pridom izkoristila oblast, ker je kot sodelavce Matjaževega gibanja prikazala tudi duhovnike in na procesih je bilo obsojenih tudi kar nekaj duhovnikov, ampak po mojem mnenju je pač želela oblast na ta način kompromitirati katoliško cerkev kot ustanovo in kot v bistvu
ideološki antipol pač komunistične oblasti v Sloveniji oziroma v Jugoslaviji po koncu druge svetovne vojne.